Glede na to, da je bil močan veter v prsa, sem z današnjim tekom zadovoljna. Sicer še ni tam, kjer želim, da bi bila, ampak z vsako tekmo bolje tečem in mislim, da bom počasi tam, kjer želim biti. Tudi precej močna mednarodna konkurenca, koliko vam to pripomore k še boljšem rezultatu? Vedno je lažje tekmovati z boljšo konkurenco, ki me vleče naprej, da bolje tečem, tako da sem vsakršne konkurence vesela in mi je tudi danes pomagalo, da sem bolje tekla. Kakšna pa je trenutna forma oziroma kako ste zadovoljni s tem uvodom v sezono? Nisem začela tako dobro, kot sem si želela in tako dobro, kot sem kazala na treningih. Ampak, tako sem že rekla, vsako tekmo je boljše in mislim, da bom počasi tam. Kam ciljete letos? Mogoče tudi kakšno večje tekmovanje? Ja, najprej je zdaj cilj, da dosežem normo za svetovno prvenstvo, potem pa da stopnjujem formo in da tam tečem najbolje, kar se da. Kje nadaljujete s tekmovanji? Naslednji vikend v Mariboru, potem bom imela nekaj pauze, da odpišem maturo in se posvetim šoli, potem pa nadaljujem na državnem prvenstvu mladinskem in članskem.